pozdrav vsem skupaj na 106,6. Naj povem, da smo torej v šolskem centru Novo mesto, v največji tovrstni ustanovi v Sloveniji in danes bi res lahko rekli, da vse poti ne vodijo v Rim, pač pa v šolski center Novo mesto. Po vsem mestu je bila v smeri šolskega centra izjemna kolona. Tudi tu, okoli šolskega centra, so parkirišča popolnjena in lahko rečem, da je bil verjetno tole kar velik organizacijski zalogaj za ekipo šolskega centra Novo mesto. Ob sebi pozdravljam direktorja šolskega centra Novo mesto, diplomiranega inženirja gospoda Štefana Davida. Gospodarit, na letošnjih dnevih odprtih vrat oziroma na dnevih odprtih vrat v novembru smo o šolskem centru že precej povedali, zagotovo pa bomo danes nekaj več spregovorili o možnostih nadaljnjega izobraževanja tako za tiste otroke, ki končujejo 9. razred osnovne šole, kot seveda tudi za študente in pa za tiste odrasle, ki si želijo nadaljevati študij na šolskem centru. Kot sem rekla, današnji informativni dan in seveda tudi jutrišnji je za vas zelo velik zalogaj. Lepo pozdravljeni, prav gotovo informativni dan in dan odprti vrat sta v sklopu našega največjega projekta na šolskem centru, to je vpisa v naše programe. Seveda vse je odvisno od števila vpisanih dijakov oziroma študentov ali pa udeležencev izobraževanja odraslih, kajti na osnovi tega se celovito vseh dejavnosti šolskega centra tudi formira. Zato temu projektu dajemo posebno pozornost in kot je bilo prej poudarjeno, smo v novembru mesecu prejšnje leto predvsem napovedali in predstavili, kaj bomo razpisovali v naslednjem šolskem letu. Danes je pa informativni dan, ker imamo razpis uradno tudi objavljen in seveda nekako smo povabili vse tiste iz osnovne šole, ki končujejo osnovno šolo in se zanimajo za naše izobraževalne programe, da pridejo na šolski center, da vidijo šolo, da vidijo šolski center, vidijo pogoje in da jim naši dijaki, ki obiskujejo te izobraževalne programe, predstavijo življenje in delo na šoli, seveda v pomoči naših učiteljev in vseh drugih, ki smo zaposleni na šolskem centru. Vaša ekipa je ob te priložnosti pripravila poseben časopis, naslovili ste ga povezani in v njem predstavili vse možnosti izobraževanja na kratko, torej vse tisto, kar pravzaprav mlade in nekoliko starejše zanima. Ja, prav gotovo ta časopis v nakladi 32,000 kosov smo poskušali posredovati v hiše našega izobraževalnega okolja z namenom, da jih seznanimo neposredno z razpisom in izobraževalnimi programi. Dali smo naziv temu časopisu povezani. Na eni strani pomeni, da smo povezani z našimi bodočimi dijaki, starši, ki se bodo odločili za to izobraževanje, na drugi strani povezani z našim okoljem, lokalno skupnostjo, predvsem pa z gospodarstvom, ki je uporabnik tega kadra v bodočim, kjer se bodo kasneje tudi zaposlili. Ne na zadnje smo pa tudi vsi na šolskem centru, Novo mesto povezani v šolski center, kjer imamo 5 šol za izobraževanje, 4 za mladino, za dijake in višjo strokovno šolo ter izobraževanje odraslih in medpodjetniški izobraževalni center, ki enotno delujemo kot šolski center javne vzgojne izobraževalne zavode. Inženir David, že sami ste rekli, delujete premišljeno, delujete tako, da dejansko vaši dijaki potem najdejo svojo perspektivo v poklicu, za katerega izobražujete. Hkrati tudi v času izobraževanja, tako srednješolskega, gimnazijskega kot višješolskega, močno upenjate tako dijake kot študente v okolje, v prostor, odkoder izhajate. Prav gotovo, treba je vedeti, da poskušamo, tako kot nam narekuje, kot so zgrajeni sedanji izobraževalni programi,
nekako povezovati s realnim izobraževalnim potom mladega človeka z realnim okoljem, ker se bo kasneje tudi zaposlil. Zato imamo kar precejšen del praktičnega usposabljanja, ki ga tudi izvajamo v neposrednem realnem okolju v firmah, z namenom, da se čim prej seznanijo z okoljem, v katerem bodo kasneje tudi delali. Seveda na drugi strani pa gre za to, da se je v teh desetletjih sama oblika in metode poučevanja so se spremenile. Gre za sodelovanje med dijakom in učiteljem, gre za mentorski pristop, gre za skupinsko delo in seveda tu je mlade treba predvsem upeti v aktivnosti in glede tudi na odzive in razvojne programe naše gospodarstva na Dolenjskem, kar imamo veliko srečo v tem delu, da je tako dobro deluje, so tudi perspektive teh mladih bistveno večje, da bodo dobili zaposlitve. Koliko spisanih mest je letos, koliko dijakov prihaja na novo šolski center Novo mesto? Mi imamo čez tisoč razpisanih mest, nekako realno pričakujemo med 800 in 900 dijakov, ki se bodo odločili v te programe. Seveda perspektivni so, kajti na eni strani imamo programe, ki so vezani na področje tehnike in predvsem na drugi strani programe, ki so vezani na področje človeka. Na katerem programu pričakujete največ zanimanja? Tukaj je potrebno predvsem izpostaviti področje elektronike, računalništva, tehnične gimnazije, zdravstva, kemije, farmacije, pa tudi napredek na področju strojnega tehnika. Kaže se tudi oživljanje lesarstva. Seveda predšolska vzgoja, odkar smo jo preselili iz Metlike v Novo mesto, je bistveno večji. Tukaj šolski okoliš upisa in tukaj je tudi bistveno večji interes, kot je bilo v Beli krajini. Tako da v skupnem seštevku pričakujemo dober upis. Naše kot gospodarstvo, glede na potrebe, pa potrebuje dobrostne kadre. Povejte mi čisto ob koncu najnega pogovora še to, danes boste analizirali dejansko stanje dogajanja na prvem terminu informativnega dne. Kdaj se lahko s temi rezultati oglasite, kdaj bomo izvedeli kaj več? Pri nas vsi nosilci današnjega informativnega dne tudi evidentirajo udeležence na tem informativnem dnevu. Bomo po šolah zbrali te podatke in videli, kolikšen je odziv na posameznih programov. To so že nekateri kazalci, kajti prišli so verjetno na ta termin tisti, ki imajo prvo odločitev. Seveda pa zelo pomembni so pa tisti, ki je pa potrebno prepričati in se bodo prepričali v popoldanskem in jutrišnjem delu informativnega dne. Tako da imamo sistem analize vzpostavljen in bomo lahko proti koncu današnjega dne tudi povedali, kakšen je bil obisk. Torej, danes se je prvi termin informativnega dne začel ob 19, drugi termin bo ob 9, drugi bo ob 15, potem pa še jutri ob 9, jutri zjutraj. In ne pozabite, danes ob 16, še informativni dan za tiste študente, ki pravzaprav želijo, oziroma za tiste dijake, ki želijo na šolskem centru Novo mesto postati študenti in pa za področje izobraževanja odraslih. Inženir Štefan David, hvala lepa za tale uvod današnjega potepanja po šolskem centru. Vam, dragi poslušalci in poslušalke, pa povabilo, da ostanete z nami in izveste še marsikaj, kar pravzaprav združuje šolski center Novo mesto tule v tej stavbi pod eno streho. Poslušalke, seveda se vam tudi tokrat oglašamo iz šolskega centra Novo mesto. Moj prvi sogovornik pa je ravnatelj srednje elektrošole in tehniške gimnazije, gospod Boris Plut, ki smo ga pravzaprav v studiju gostili že včeraj, pa kljub vsemu danes je prvi termin informativnega dne in morda za uvod, gospod Plut, kakšne vrste izobraževanja pravzaprav so možne na srednje elektrošoli in tehniški gimnaziji? Dobro jutro. Na naši šoli
tehnička gimnazija, ki je nekaj drugačnega od vsi ostalih programi na šolskem centru. Na področju tehnikov podmujemo elektrotehnika in pa tehnika računalništva in pa na poklicnem izobraževanju računalnikarja in pa elektrikarja. Torej, lahko bi rekli, da so pod vašim okriljem pravzaprav tisti poklici, ki so tudi najbolj zanimivi za mlade na šolskem centru Novo mesto. Če so najbolj zanimivi, naravno ne, so pa obetavni, če se tako izrazim. Kajti področje elektrotehnike in pa računalništva je v bistvu zelo široko področje, se pravi, zaposlitvene možnosti so odlike, možnosti tudi nadaljevanja študija, na višji strokovni, visoki strokovni in pa z maturitetnim predmetom tudi na določenih fakultetah, na univerzitetnem programu, medtem ko dijaki, ki se odločijo za tehnično gimnazijo, dobijo kot temelje tistega, kar če morda je mogli podarek, to je področje naravoslovne tehnike, medtem ko v 80% je program identičen vsem ostalim gimnazijam in lahko kandidirajo na bilo katero fakulteto. Kako so pravzaprav odločitve posameznikov odvisne od tega, kam gre kdo od sošolcev, kam jih usmerijo starši, kje delajo starši, od potrebe morda v gospodarstvu oziroma na vse zadnje verjetno mladi veliko razmišljajo tudi o tem, kakšno plačo bodo imeli, ko bodo dokončali svoj študij. Kje so pravzaprav tiste odločitve, ki pretehtajo, zakaj se mladi odločajo? Ja, odločitve so različne. Vse kako je tukaj, če se izrazim dobro ime, se pravi, da imajo dijaki kakšnega prijatelja ali pa sorodnika, ki je že hodil na to šolo. Je pa zelo pomembno, da se mladi pravočasno odločijo za smer, ki je zaposljiva. Prej se biste rekli plačo, v sedanjem času je potrebno že razmišljati o zaposlitvi in pa da niso zaprti. To pomeni, da je možno tudi kakšno drugo področje, ker sam po osnovni izobrazbi sem elektrotehnik in sila prilike oziroma slučajnost me prenesla tudi na šolo, kjer sem že zadnjih 20 let ravnatelj. Tako da ni nujno, da tista prva odločitev usodna, vsekakor je pa pomembna, da izbereš pravo smer in sicer tačno, da ti bo nudila in veselje pri upravljanju poklica, kar lahko tudi samo zaposlitev. Verjetno med tistimi devetošolci, ki se odločajo za srednjo elektrošolo in tehnično gimnazijo, niso sami odličnjaki. Ne, nismo. Se to boste lahko potrdila, tudi potrdili dijakinji. Se pravi, sama tehnična gimnazija, oziroma praktična gimnazija, se v dijaki pisujejo s boljšim učenim, povprečnim učenim uspehom. Vendar to ni usodno, kajti tudi na področju tehnike smo imeli minimalno dijake, ki so super odličnjaki, dosegli super rezultate, so se v mladosti odločili za svojo poklicno vertikalo. Samo za primer naj povem, da recimo elektrotehnik je zmagal na državnem tekmovanju iz fizike, se pravi, da je vmeto z gimnazijci. To so sicer redki primeri, vendar odločitev njegova je bila pač ta in sedaj dobivamo že povratne informacije iz fakultete, da je ta naš dijak, sedanji študent, najboljši študent v generaciji. V čem se pravzaprav vaša šola razlikuje od ostalih pri načinu poučevanja, pri odnosu z dijaki? Govoriva o ostalih šolah po Sloveniji. Sam sem član različnih družin, tudi član državne maturitetne komisije. Se pravi, da imam malenko vseeno pogleda, kaj se dogaja po drugih šolah. Ugotavljam sledeče, tabor je v vseh šolah enaka. Učilnice so v vseh šolah enake. Mi se tukaj trudimo, da damo dijakom možnost pokazati svoje močna področja. Naj se bo to na umetnosti, recimo vsak leto imamo dijaške koncerte, redko kdo napolne dvorano Leona Štukla, da se imajo možnost izkazati recimo v športu ali v kakšnih strokovnih področjih. Tako da ni samo tisto delo v razredu, ampak je tisto, da tudi priznajo, da če dijaki priznajo nam, da smo v nečem dobri, da tudi vsi ostali pokažemo njim in bojimo pač ali timski duh, se pravi neko pripadnost organizaciji in pa svojemu kolektivu.
Tako, toliko zaenkrat o srednji elektrošoli in tehniški gimnaziji, ki deluje pod okriljem šolskega centra Novo mesto. Še nekaj glasbe si privoščimo, potem pa k mikrofonu povabimo mlade. Lepo je biti med mladimi, Manica iz prvega letnika tehniške gimnazije, njena sošolka Adriana in dijak tretjega letnika tehniške računalniške šole Žiga, so moji naslednji sogovorniki. Manica, Adriana, vi dve sta pravzaprav podrečeno dijakinji tehnične gimnazije, hkrati pa tudi športnici. Kako usklajujeta šolske obveznosti in ljubezen do športa? Zelo pomembno se je treba urnik narediti, ki ga pač vsako leto sledim in potem imam dovolj časa za šport in za šolo. Kaj pa ti, Manica? Nimam statusa športnika, ampak se še vseeno da vse s profesori lahko zmeniti, če slučajno imaš se časa naučiti. Ampak moraš si narediti urnik, moraš narediti način, da lahko tudi vse usklajuješ, ampak se da vse, če se hoče. Povejte mi še, kateri so tisti predmeti, ki jih imate na vaši šoli, ki jih imate na vaši šoli najraje? Za mene je angleščina in biologija. Nem pa tudi angleščina, pa kemija. Imate kaj težav s profesori? Kakšni odnosi so pravzaprav med profesori in dijaki? Vsi so zelo prijazni do nas, tako da se je z vsakim lepo, ki treba zmeniti. Noben je tako zatežen, če so super. Ja, se strinjam, z vsem se da vse zmeniti, kot sem že rekla, in vzdušje je super. Kako med sabo učenci oziroma dijaki, kako se razumete v razredu? Vsi, v našem razredu smo se že vsi lepo poštekali, ko bi rekla, res se dobro razumemo in se imamo fajn. Kakšen je bil začetek, ste vendar v prvem letniku, verjetno je trajalo nekaj časa, da ste se, če dava malo, če dava malo se v narekovaj, skonektali, da ste se povohali, ne? Ja, bili smo na začetku malo po skupinah, potem pa smo se začeli in med sem se povezovali. Ja, se strinjam. No in če se malce ustavimo pri vaših uspehih iz osnovne šole, sta bili obe odličnjakini. Ja. Kako pa je zdaj v nadaljevanju? Kakšen občutek sta pravzaprav dobili? Ali sta v osnovni šoli osvojili dovolj znanja, ki sta ga lahko nadgradili potem to na tehniški gimnaziji? Ja, tukaj se je treba malo več učiti, ker je le gimnazija, ampak se vse mi je dobro. Kakšne pa imate želje za naprej, že kar razmišljata o nadaljem študiju, res da je komaj prvi letnik, ampak vseeno, ne? Verjetno se že poigravata s temi mislimi. Zaenkrat me zelo zanima biologija, ampak še razmišljam. Mene pa kemija, pa tudi se bom še odločila. Lepo, torej to sta dve dijakinje tehniške gimnazije, tu pa je še dijak računalništva, ne, Žiga, če se ne motim, in strasten nogometaš, igraš za Krko, kako ti gre šola in šport? Dobro sem, ja igram za nogometni klub Krka, ne tudi da treniram vsak dan, vse šola Krka tako prilagaja, profesori, tudi imam status vera, prilagaja spraševanje in napovedujejo glavne vloge. Recimo pač, če imam tek naslednji dan, pa meni ravno celega dneva v šoli, da to ni nojega problema, da se da niko praviči. Pa ne izkoriščaš tega, kaj? Ne, seveda. Povej mi, kateri pa so tebi tisti predmeti, ki so ti najljubši? Najljubši je predvsem programiranje, torej in matematika, prosovne, računalniško, recimo nekaj gre tega predmeta. Programiranje je le osnovno računalništva, če se tega naučiš, pa je nekaj težko daje. Ti si bil tudi odličnjak ali ne? Ne, pravilno. Malo prej si mi omenil, ne da ti ni šla angleščina, ampak ti je šla nekoliko slabša od drugih predmetov, pa si se kljub vsemu odločil za računalništvo. Kako to? V osnovni šoli je res angleščina mi šla malo slabša, ampak v srednji šoli sem se odločil računalništvo, zato ko me je zanimala. In sem se pač potrebil pri angleščini in izboljšal cenu pri angleščini, seveda s pomočjo profesorice. Torej, to pomeni, da si napredoval tudi pri jeziku, kateri pa so tisti predmeti, ki jih
ne obiskuješ najraje morda? Trenutno fizika in slovenščina, ampak se treba potruditi pri tej predmeti. In o čem razmišljaš v nadaljevanju študija, kam te bo pot zanesla? V nadaljevanju študija razmišljaš, da je na športno fakulteto, se je vzdeval še pet predmet, ki bi ga prejetno naredil, se pa tudi gleda, da smo športno fakulteto in potem športni učitelj. Žiga, kakšne uspehe dosegaš zdaj tu na šolskem centru? Na šolskem centru sem recimo v švedski ekipi, ki smo nam izpadli iz 90. polfinala, drugače pa... Včeraj si bil med navijači rokometašov, ne? Ja, bilo vzdušje, bilo pravo, seveda so naši zmagali, vsake im čas čestitke in gremo na zmago. Tako, dragi poslušalci, vidite, tule v šolskem centru Novo mesto dajejo velik poudarek pravzaprav ne zgolj samo v znanju, pač pa tudi ostalim dejavnostim, ki mlade zanimajo, predvsem pa jih uspodbujajo pri razvoju športa. In to je zagotovo dobra naložba za življenje. Kakorkoli že se bodo vaši otroci odločili, torej priložnosti na šolskem centru je več kot dovolj. Toliko zaenkrat o srednji tehniški oziroma o srednji elektrošoli in tehniški gimnaziji, ostale šole pa predstavimo po nadaljevanju. Malica, Adriana in Žiga, hvala za pogovor in seveda veliko učnih in športnih uspehov. Tako srednje elektrošole in tehniške gimnazije, gremo zdaj na srednjo zdravstveno in kemijsko šolo s farmacevtsko in kozmetično usmeritvijo in moja naslednja sogovornica je ravnateljica gospa Damjana Papež. Gospa Papeževa, morda nekaj besed najprej za uvod, kateri so pravzaprav tisti poklici, za katere izobražujete na vaši šoli? Dobar dan, prav lepo zdrav. Na naši šoli izobražujemo za 6 različnih izobraževalnih programov in sicer z področja zdravstva, zdravstvena nega, izobraževanje traja 4 leta, potem 3-letni program bolničar negovalec, ko dijaki zaključijo 3-letno šolanje, pa imajo možnost nadaljevanja še v programu zdravstvena nega PTI, to je tako imenovan program 3+2. Poleg tega pa imamo še 3-4-letne programe in sicer kemijski tehnik, farmacevtski tehnik in pa kozmetični tehnik. Naravno, kemija in farmacija sta tisti dve področji, za kateri pravzaprav vlada največ zanimanja za izobraževanje, srednješolsko izobraževanje na šolskem centru Novo mesto držine. Ja, tako je, drži. V zadnjih letih opažamo velik interes za vpis ravno na ta dva programa. Tudi danes je čutiti zelo dober obisk. Seveda gre za panoge, ki so zanimive, ki so alternativne in seveda tudi obetajo zaposlitev. Moram reči, da je prednost naše šole ravno v tem, da dijaki po zaključeni poklicni maturi dobijo svoj poklic. Imajo možnost nadaljnjega šolanja, lahko pa se zaposlijo in to v današnjem času pomeni zelo veliko. Imate potem s tistimi dijaki, ki so uspešni, tudi v nadaljevanju kaj povratnih informacij, kaj kontaktov, kaj sodelujete v nadaljevanju njihovega študija ali pa kasneje, ko že gradijo svojo kariero? Ja, seveda, zelo se trudimo in veseli smo vsakega stika, ki ga imamo z bivšimi dijaki. Zelo smo ponosni na njihove osebne dosežke in teh je, moram reči, ogromno. Veliko dijakov spremljamo tudi medijsko, ker so uspešni na najrazličnejših področjih. Moram pa povedati tudi, da se dijaki zelo radi vračajo nazaj na šolo v naše učiteljske vrste, tako se naš učiteljski zbor polni z bivšimi dijaki, kar se štejemo še v posebej velik ponos. Zanimivo pa je, da je na vaši šoli tudi v spredju nekje šport, če se namotim. Ja, res je. Vsako leto imamo več dijakov s statusom športnika. Letošnje leto je približno 10% takšnih dijakov, okoli 106 dijakov. Vsi so odlični športniki, v svojem prostem času, v domačem kraju, trenirajo in s ponosom seveda branijo tudi barve naše šole. Mi se prizadevamo, da razvijamo ta športni duh, timsko sodelovanje, tako imamo praktično v vseh športnih panogah ekipe, tako dekliške kot fantovske, ki dosegajo izjemno visoke rezultate na občinskem, področnem in seveda državnem nivoju.
hkrati pa spodbujamo tudi športnike individualiste, tiste, ki tekmujejo v individualnih panogah, tako bodi si v teku, krosu, gimnastiki, tudi zelo smo imeli odlične rezultate pri smučarjih, badmintonisti, skratka strelke, ne smemo pozabiti, so tudi področne prvakinje na streljanju z zračno pištolo in zračno puško. Skratka, tudi te dijake spodbujamo, spremljamo in jim omogočamo tekmovanje na državnem nivoju. Kaj pa tistim dijakom, ki šport ravno ne leži najbolje in so boljši v znanju? Ja, seveda, znanje je jasno na prvem mestu, zato se tudi zelo trudimo, za nas je izjemno pomembno, da dijaki se veliko naučijo, tako splošnih znanj, kot tudi strokovnih znanj, ki jih potem potrebujejo za delo v svojem poklicu in za nadaljnji študij. Hkrati pa seveda spodbujamo tudi še druge talente, ne samo športne. Naša šola je prijazna šola tudi do umetnikov, glasbenikov, likovnikov, skratka vse možne talente podpiramo in omogočamo, da jih dijaki razvijajo naprej. Kaj pa je pomembno za devetošolce, ki se odločajo, da bi morda prišli na nadaljnje izobraževanje k vam? Kateri so tisti predmeti, ki pa jih kljub vsemu je dobro obvladati? Ja, na našo šolo se v glavnem opisujejo dijaki, ki radi delajo z ljudmi, ki imajo posluh do sočloveka in radi pomagajo. To so dijaki, ki se opisujejo v programe zdravstvene nege, tudi farmacije, se je nenazadnje, tudi farmacevt skrbi za ohranjanje zdravja, svetuje človeku, prav tako tudi dijaki, ki se opisujejo v program kozmetični tehnik, skrbijo za ljudi, za njihovo urejenost, za dobro počutje in seveda, da čim dlje ohranijo lepoto. Po drugi strani pa se na našo šolo opisujejo dijaki, ki imajo radi naravoslovje, veselje do naravoslovnih predmetov in pa predvsem veselje do dela v laboratorijih. Tega dela je zelo veliko v programu kemijski tehnik, farmacevtski tehnik, del pouka se seveda izvaja v specialnih kabinetih, kjer opravljajo razne laboratorijske vaje. Tako da so to tisti ključni predmeti, s katerimi se potem dijaki razvijajo naprej in seveda se pridobijo znanja, ki bodo potrebovali tako v življenju kot v šolanju poklicu. Gospa Damjana Papež, hvala lepa za pogovor. No in prav takšne dijake, o katerih ste govorili, bomo spoznali okoli 10:30. Hvala lepa. Bila dijake srednje zdravstvene in kemijske šole s farmacevtsko in kozmetično usmeritvijo. Moja prva sogovornica pa je Julija Košir, sicer v programu zdravstvene nege in z izjemnimi uspehi na področju likovne vzgoje oziroma likovnega ustvarjanja. Julija, povej mi, kako usklajuješ šolo in te svoje komičke, fotografijo in likovno? Zaenkrat nimam nobenih problemov z usklajevanjem, ker vseh stvarih uživam in v šoli in v športu, tako da z veseljem se začnem. Kako to, da si se odločila za program zdravstvene nege? Predvsem zato, ker imam veliko veselje za delo z ljudmi, pa zanima me vse iz stroke, tudi kar se tiče zdrave prehrane pa nege otroka, ker bi pa prišlo prav v življenju, tudi če ne bom delala v zdravstvu. In kje se vidiš v prihodnje, že kaj razmišljaš o tem, kaj bi v življenju počela? Nimam še ravno točno določeno, ampak nekaj pa zdravstveni smeri. Veljam, kaj pa risanje, verjetno ga ne boš dala na stran, kaj kar tako, kaj ti posegaš izjemne uspehe. Kaj je bil eno tistih tvojih res izjemnih uspehov, malo prej mi je ravnateljica omenila? Lansko leto sem na državnem natečaju o samopoškodovanju dosegla prvo nagrado na fotografskem polju. Čestitke. Ne smeš biti tako, tako skromna, ne? Moraš pač povedati tisto, kar znaš in se pohvaliti. Ti ne gre to najbolje, kaj od rok? Niti ne. Kaj pa boš danes počela? Vidim, da imaš v rokah fotoaparat. Kakšna je tvoja naloga? Dokumentiram informativni dan na naši šoli, da bomo imeli spomin. Lepo, Julija, uživaj, kar izvoli na delo, naprej. Tule v meni pa je še Luka Rogar, kemijski tehnik in velik navdušenec rokometa. Luka, povej mi, kemijski tehnik.
harmonija, je bila tvoja velika ljubezen že v osnovni šoli ali kaj je pretehtalo, da si se odločil za to šolo? Pa niti ni bila tako velika, ki mi je želja, ampak gledal sem predvsem poklicno izhodišče, ki je v teh časih dobro, pač s kim je naprej, da se zaposlitvenih mest. In kje se vidiš nekoč, ko boš odrasel, kaj bi počel v življenju, boš ostal v Sloveniji, te bo pot zanesla v tujino, razmišljaš kaj o tem? Rahlo razmišljam tudi v tujini, drugače, če ne bo bil v Sloveniji, ne bi najboljših razmerov na to, no tudi v tujino, leče, da. Ampak zdaj, ko sva pri šoli, ne, katere predmete imaš najraje? Vse? Ja, vse pomalo, v bistvu. Vsi nekaj srednjo dobri. Verjetno pa je gospodje telovar, pa kaj? Ja, seveda. Rokomet je tisti, ki te spremlja veliko verjetno že odkar pomniš zase, kaj? Ali so to samo zadnje leta? Zadnje leta, v bistvu od konca sedmega razreda osnovne šole. Ste bili včeraj v Ljubljani? Ja. In kako je šlo? Vemo, da ste, če ne navijali glasno, pa razbijali gole, ne? Tudi navijali se glasno naši navijači, drugače pa ja. Je šlo kar po pričakovanjih, da je zmaga en baraz. Čestitke in srečno tudi v nadaljevanju izobraževanja. Predvsem pa naj bodo lepe ocene, pa ne samo pet, ker je kakšna štirka, je tudi v redu, ne? Najlepši hvala. Tako in še Anja in Nika. Anja in Nika sta pravzaprav dijakinji zdravstvene nege. Morda, Anja Sušin, nekaj deset o počutju v vaši šoli. Kaj je tisto, kar vas dela srečne? Ja, pač najpomembnejše je, da se v razredu tudi počutimo dobro. Res, pač kot razred smo zelo povezani, profesori so v redu. Pač zelo zanimiva šola, veliko se dogaja in ja. Kaj pa malo prej je Anja rekla, da so profesori v redu, ne? Zdaj, da ni tudi nikoga, nika. Pa so res tako v redu? Kakšni so vaši odnosi? Se da kaj dogovoriti? Ja, res so, pač vsi so ful prijazni, z njimi se da vse dogovoriti. Če rabo pomoč nam jo oni to ponudijo, pa še vprašati ne rabimo, zmeri, če vidijo, da nam kaj ne gre, zmeri pristopijo, vprašati, če imamo kak problem, pa tako probamo pol skupaj rešiti. Pa sta pričakovali takšen odnos, ko ste prišli iz osnovne šole, je kaj drugače? Ja, pač veliko več mi se je kot v osnovni. Pač mislila sem, da bomo bolj kot številka v šoli, ampak to pač ni res. Kaj pa predmeti? Kateri so tisti, ki jih imate najraje in kateri so tisti predmeti, ki vam morda povzročajo največ preglavic? Ja, najljubši so mi tak anatomija, pa fiziologija, pa latinščina, tudi ful v redu. Tako, če mi imamo bolj matematika, so malo bolj zahtevna, ampak če se učiš, so sada. Kaj pa tebi? Podobno, isto sva. Če bi se še enkrat odločali izhodišče iz osnovne šole, bi se odločili za isto šolo ali bi morda kako drugače razmišljali? Ja, jaz bi se isto odločil. Jaz bi se kar isto. Lepo je slišati, želim vama veliko uspehov, tako v nadaljevanju šolanja, kot seveda tudi temu zasebnem življenju, ko boste odrasli in si ustvarili svoje življenje, svojo družino, svojo okrog prijateljev in znancev in uživali na poti skozi nove preizkušnje. Srečno, dekleti. Hvala. Dragi poslušalci, cenjene poslušalke, na Šolskem centru Novo mesto smo poiskali tudi nekdanje dijake in sicer sta to brata Miha in Rok Krevs, oba nekdanja dijaka tehniške gimnazije v Novem mestu. Danes Miha študent kineziologije oziroma športne medicine v Ljubljani in nekdanji rokometaš Trima Trebnje in pa Rok, ki študira prvi letnik magistrskega študija na gradbeništvo. Torej, prav tako bivši športnik in sicer član akrobatske skupine Leteči norci. Oba sta nekako bila ves čas srednješolskega izobraževanja predana športu. Miha, skoraj bi človek rekel razumljivo, da vas bo popeljalo v športne vode, kajti rokomet ste dobesedno
igrali profesionalno, torej pri Trebanskem Trimu, zdaj pa ste se nekako odločili, da študij pretehta. Kineziologija je bila tista želja, ki vas je spremljala zadnja leta srednjega izobraževanja, ali preprosto niste vedeli, kaj bi šli naprej? V bistvu ne, za kineziologijo sem se odločil šele zadnji čas. Imel sem želje na strojništvo, ampak sem potem se odločil, sem spoznal, da mi bolj leži ta smer kineziologija, tako da sem se, moram reči, pravilno odločil, tudi sedaj mi ta, se ne sekiram, da sem se odločil za to smer, ker mi študij zelo leži. Miha, kaj vas je danes pripeljalo sem na informativni dan? Otrok verjetno še nimate, ne? Ne, nimam, je pa moja sestrica trenutno se odloča o nadaljevanju svojega šolanja in je prišla na informativne dneve. Zanimivo vas je bilo takole vzeti dobesedno izpred pogovora z nekdanjimi profesori. Imate dobre spomine na to šolo? Ja, zelo. Z vsemi profesori se še sedaj, ko se srečamo, pozdravimo. Zares zelo dobre spomine imam. Tudi med šolanjem so odnosi med profesorjem in dijakom zelo, zelo pač v redu, res človeški občutek ima za ljudi. Miha, povejte mi še to, kakšne osnove ste pravzaprav prinesli iz tehniške gimnazije, kaj vam je to znanje, kako vam je to znanje pomagalo pri nadaljem študiju? Pravzaprav ta študij, ki ga opravljam sedaj, ni ravno tehnični študij, tako da ravno znanje, ki sem ga tukaj pridobil, ne moram izkazovati tam, ampak sem dobil pa ogromno delovnih navad. Ste morali opravljati kakšne sprejemne izpite, kako je bilo pred vstopom na nadaljnji študij? Ja, za študij na fakulteti za šport moraš opraviti sprejemne izpite, ki so pač tudi del ocene za ali si sprejet ali nisi, potem pa še seveda matura in uspeh po tretjem in četrtem letu. In s kakšnim uspehom ste se lahko pohvalili? Ja, sprejemne izpite sem opravil zelo dobro. Sem se tudi ogromno pripravil, maturo pa ravno tako sem pripravil dobro uspešno. Hvala lepa za pogovor, uspešno na nadaljni poti študenta in predvsem naj vam ta študentska leta prinesejo čim več zanimivih izkušenj. Medtem ko je rok že kar precej dlje časa v Ljubljani, vi ste zdaj opravljate prvi letnik magistrskega študija gradbeništva, vam pa je verjetno znanje iz tehnične gimnazije zelo prav prišlo. Ja, sigurno. Na tej tehnični gimnaziji sem pridobil ogromno znanje strani matematike, fizike, mehanike in moram reči, da mi to zelo veliko pomaga pri študiju gradbeništva. Kako pa to, da ste se odločili, da pustite za sabo akrobatski šport? To je vendar bil vredno en tak šport, ki vam je dobesedno zlezal ne samo v mišice in možgane, pač pa tudi pod kožo in v srce. Ja, zagotovo. Ko si enkrat del take dobre ekipe, se počutiš del nekega tima in težko je to pustiti, ampak moral sem se odločiti za športnika ali za študij in odločil sem se za študij. No in če se zdaj vrnemo v tiste dneve, ko ste zaštartali pravzaprav kot študent, bi lahko rekli, da ste prišli z dobrim znanjem na univerzo? Mislim, da ja. Mislim, da znanje, ki bi pridobiš na tehnički gimnaziji, je vsekakor zelo kvalitetno. In če primerjam s mojimi sošolci, moram reči, da sem na marsikaterem področju močnejši od njih. Če na primer primerjava gimnazice ali pa gradbenike? Na mojem študiju tehničkem zelo veliko pomeni znanje matematike in pa tehničnih predmetov. Pogledamo splošno gimnazijo, nima teh tehničnih predmetov, če pogledamo študij gradništva, strokovni smer gradništva, pa vedno nima je matematike tako veliko, zato je neka mešanica tehnike in matematike ravno pravnošna izbirna za študij tehnični smer. Ampak, Rok, kakšno je stanje v gradništvu na našem trgu oziroma v Sloveniji, dobro vemo. Kje se vidite v prihodnosti? Upate na to, da bo drugače, da bo bolje, da bo gradništvo zacvetilo ali ste v to prepričani, da se že zdaj spreminja oziroma dogaja? Jaz sem prepričan, da se že zdaj spreminja. Tudi ko
iščem službo za med poletjem, ni problem dobiti službe, tako da sem zelo pozitiven glede tega. Kje pa se vidite v prihodnje, kako ste počeli? Gradbeni inženir, gradbišče ali kakšen biro, bomo videli, kako bo. Teren vsekakor verjetno, ne? Vsekakor teren. Hvala lepa obema za pogovor in seveda uspešno v nadaljevanju študija, predvsem pa na poti skozi življenje. Hvala. Spoznali smo srednjo gradbeno, lesarsko in vzgojiteljsko šolo Novo mesto, zdaj pa spoznajmo še dva dijaka. Primož Zore je lesarski tehnik, obiskuje drugi letnik, poleg šole pa pravi, da ga zanima tudi glasba, saj igra v Krkinem orkestru in lahko povem, da je fant izjemnega čuta za sočloveka, saj smo ga pred kratkim gostili tudi v studiju Radija Krka. Primož, lep pozdrav. Najprej morda midva opraviva tale pogovor, če tako le bolj na hitro. Povej mi, kako se pravzaprav počutiš kot dijak lesarske šole tu na šolskem centru? Ja, počutje je zelo v redu, ker so prijazni profesori in tudi ne tako podovali za dela. No, pač, če hočeš, da si uspešen, se moraš ti počiti. In kaj tebe najbolj zanima, kaj ti je bilo najbolj blizu, da si se pravzaprav odločil, da nadaljuješ šolanje po osnovni šoli prav tu? Ja, rad delam nasploh, tako tehnične stvari, pa les še posebej, tako da sem se bolj za to odločil. In kje se vidiš v prihodnje, kaj bi rad počel? Jo, imam še kar nekaj časa, tako da še ne vem, kaj točno. Kako ocene so dobre, so srednje dobre? Če bi vprašala verjetno, koga od staršov bi rekel, da niso dobre, ne? Starši nikoli nismo zadovoljni. Ampak učenci pa kar pogosto oziroma dijaki, povej, kako ti gre, kakšne si prinesel osnove znanja iz osnovne šole. Je kar v redu, pravda vam, tako da je kar v redu. Kaj pa glasba, praviš, da igraš v Krkinem orkestru, koliko časa ti vzame, kako usklajuješ glasbo in učenje? Ja, kar dokaj težko, no, ker imamo 5 ur vaj na teden z orkestrom in tako da potem moram tudi malo uskladiti, moram vaditi, tako da ampak gre vseeno. Vem, da rad pomagaš starejšim, se tega tudi takrat lotiš, kadar to ne počneš pod okriljem Rdečega križa. Če treba se. Tako, Primož Zore je bil to, kot rečeno, lesarski tehnik drugega letnika, sicer pa je tole v meni tudi Andrej Saje, dijak tretjega letnika srednje gradbene šole. Andrej, ti pa greš pravzaprav po očetovih oziroma starševskih stopinjah, ne? Kdo je bil tisti, ki te je prepričal, da greš na to šolo? Sta bila to starša, je bila to povsem tvoja odločitev? Kaj te je pravzaprav prepričalo, da nadaljuješ šolanje tu? V bistvu sem se odločil sam, zato ker sem vedel starše, ko so se mislim, delajo v tej smeri. Začelo me je zanimati in potem sem se odločil za gradbeno šolo. Kateri pa so bili zate tisti predmeti, ki si jih imel najraje in kako je zdaj z njimi tu na srednji gradbeni? Najraje na srednji gradbeni šoli imam mehaniko pa osnove projektiranja, kjer rešimo AutoCAD-o pri drugih računalniških programih. To so dejansko strokovni predmeti, o katerih se ti verjetno ni ravno veliko sanjalo, ko si prišel iz osnovne šole, pa je bilo težko začeti? Od začetka je bilo, ampak ko me je enkrat začelo zanimati, sem zelo hitro noter padel. In kje se vidiš kasneje v življenju, kaj boš počel, kaj bi rad počel? Definitivno v gradbeništvu. Ampak za točen poklic, pa še mislim, kaj bom delal, pa še ne vem čisto točno. Se boš odločil za nadaljni študij ali boš iskal službo? Za nadaljni študij. Povej mi, kakšno je vzdušje na šoli? Kakšna je komunikacija med profesori in dijaki? Kako se razumete? Vam dopuščajo svoje mnenje? Nam dopuščajo. Meni je super, učitelji so prijazni, da se lepo delati,
Včasih pomagajo, kadar naprimer pri določenem predmetu česa ne razumete, če ne osvojite dovolj znanja, so vam na voljo za pomoč? Sa. Včasih je tudi kakšen konflikt, ampak se to lepo na lep način reši, brez kakšnih zapletov večjih. Tako, še Andrej Sajen nam je povedal, kakšno je vzdušje na srednji gradbeni, lesarski in vzgojiteljski šoli Novo mesto. Morda vam bosta ti dve zgodbi pravzaprav v pomoč pri vaših odločitvah oziroma pri odločitvah vaših otrok. Kakorkoli že, šolskega centra Novo mesto se zagotovo še slišimo. Primožu in Andreju pa srečno na nadaljni poti učenja in osvajanja novih znanj. Predstavili srednjo strojno šolo na šolskem centru Novo mesto. Pred približno 14 dnevi so imeli slavnostno akademijo ob 40-letnici. To pomeni, da je srednja strojna šola dejansko 40 letja že prisotna v Novem mestu. In ravnatelj je tule ob meni gospod Sebastijan Brežnjak. Gospod Brežnjak, 40 letja, lepa doba in seveda številne generacije. Samo strojništvo sega že dlje nazaj več kot 140 let. Imeli smo pa zdaj 40-letnico strojnega tehnika v Novem mestu, tako da tradicija je še daljša. Na strojni šoli opisujemo poleg strojnega tehnika še za poklice avtoserviser, avtokaroserist, mehatronik, potem orodjar, inštalater strojnih inštalacij ter nižje poklicno izobraževanje pomočnik v tehnoloških procesih. Vsi dijaki, ki zaključijo triletno izobraževanje, imajo možnost nadaljevanja šolanja pri nas na 3+2 programu in sicer za poklice strojni tehniki in avtoservisni tehnik. Tako da možnosti za njih so seveda odprte. Kakšno je bilo zanimanje danes za te poklice? Moram reči, da za poklic strojni tehnik je bilo res nad pričakovanjem, ne? In potem tudi za poklic avtoserviser. Mehatronik operater nekako tako kot zadnja leta, je pa nekoliko slabše zanimanje za poklic inštalater ter orodjar. Mogoče bo popoldanskem terminu še kakšen obisk reči, tako da upamo tudi to. No, zanimivo je, da so na vaši šoli tudi 4 deficitarni poklici, za katere se da dobiti štipendijo iz javnega sklada Republike Slovenije. Tako je, letos so to poklici mehatronik operater, potem inštalater, orodjar in avtokaroserist. Jaz mislim, da je to za bodoče dijake zelo dobra priložnost, ker štipendija iz javnega sklada je dejansko se ne krega z štipendijo iz, se pravi, republiško štipendijo, lahko imajo dijaki eno in drugo. Lani, kakor vem, so bila sredstva celo nepodeljena, se pravi, vsi, ki so dali vlogo, so štipendijo tudi dobili. Deficitarni poklici se pravzaprav iz leta v leto spreminjajo, ne? Ja, tu se seveda socialni partneri vsako leto sproti odločajo, kateri poklici so deficitarni. Ne omenim, da je deficitarno tudi Klepar Krovec, ki ga pa nažalost na ministrstvo ni odobrilo za vpis. Je pa na vaši šoli zagotovo eden tistih poklicev, ki je najbolj zaposljiv? Ja, to je seveda poklic strojni tehnik. Glede na obisk današnji pričakujem, da bomo tudi letos opisali celo 3 oddelke, čeprav imamo razpisana 2. Ministrstvo nam je pri tem poklicu do zdaj vedno prisluhnilo, tako da jaz upam, da seveda da bomo opisali vse, ki si to želijo. Zanimivo, da ravno na srednji strojni pravzaprav niso samo fantje, tudi dekleta prihajajo in tudi ta odlično nadaljujejo potem študij naprej, ne, če je potrebno. Tako je, dekleta so pri nas uspešno, ne spomnim se, kdaj je bila nazadnje pri nas dekleta, ni bilo uspešno. In tudi zdaj imamo 10 in to je, kakor se spomnim, zadnjih 15-20 let največje število deklet. Popestrijo razred, ne? Verjetno pa tudi fantom paše, da niso sami fanti v razredu. Jaz mislim, da nam paše vse. Fantom, učitelje, tako da popestrijo dogajanje na šoli. Vem pa, da imate z dijaki res tak poseben odnos. Ne? Igrate kitaro, vas je to približalo vašim fantom in dekletom?
Jaz mislim, da, da imam odnos predvsem zaradi tega, jaz sam zase lahko rečem, da sem dosti taka odprta oseba in jaz res v dijakih vidim nekak partnerje, bodoče strokovnjake in vsaki primer od največjim lahko dam, če, če se do njih odprt in da vidijo, da mi ni vseeno za vsakega posameznika, če pa treba kdaj vzeti roke kitaro v njihovi družbi, pa to vse. Kako se Korošec znajde na Dolenjskem? S trebuhom za kruhom. Kaj pa počutje? Počutje, zdaj po skoraj 20 letih, kar sem na Dolenjskem, je takšno, da ne bi šel več nazaj. Slišati je lepo, torej vas je Dolenjska očarala, ne? Predvsem pa tudi v tem poklicu, ki ga upravljate, uživate. Jaz mislim, da ja, ker sem se, kot sem že prej rekel, nekak, zdi se mi poklici, pri katerih lahko narediš dobro za sočloveka, se mi zdijo najpomembnejši. Hvala lepa, gospod Sebastijan Brežnjak. Po glasbi pa k mikrofonu povabim še dijakinjo in dijaka srednje strojne šole. Poiskali smo dva dijaka srednje strojne šole na Šolskem centru Novo mesto. Tu sta dijaka tretjega letnika Marko Kostrevc in Tina Nosan. Namenoma je to meni tudi dekle, Tina, kako se znajdeš v strojništvu? Mislim, da kakšnih večjih težav nimam. Od začetka sem rabila sicer nekaj časa, da sem se prilagodila vsem v tem okolju, pa tudi fantom, ampak zdaj vse lepo teče. Kaj fanti, ste veseli, da imate dekle v razredu, da mečkano popestri verjetno vzdušje in tudi družbo? Ja, pač je malo drugače, kot sami fanti. Je tudi drugače, če se odločiti, naprimer, kaj za kakšne stvari, največkrat Tina za te stvari poskrbi. Tina, povej mi, kako se počutiš, ne v razredu, ampak kako, kje se vidiš v tem poklicu, kaj, kako vidiš svojo prihodnost? Načeloma imam namen po končani strojni šoli nadaljevati študij na univerzitetnem programu, če bo le mogoče. Drugače pa za zaposlitev imam pa nek cilj kot kakšen kontrolor ali pa tehnolog, inženir, nekaj tazga. Evo, Marko. Najprej pač v službo, da dobim pa panovim v delu, kaj nadaljevati kakšno službo, pač kakšen faks, ali pa kaj, pač ne, to je zdaj čisto še odvisno, kako bo prišlo zdaj. Sta Elina iz osnovne šole prinesla dovolj znanja, ali je bilo treba v podjetniku kar krepko zavihati rokave? Jaz moram reči, tako kot zdaj poslušam, da prosniško osnovno šolo dosti kritizirajo glede podlage. Jaz moram reči, nisem imela nikakršnih problemov. V bistvu sem imela zelo dobro skočno desko in prvi letnik sem čisto kot naredila. Kakšen je bil tvoj uspeh v devetem razredu oziroma kako si se spoprijemala z osnovno šolo? V devetem razredu sem imela prav dober uspeh, zdaj pa vseh letnikih že odličen. Matematika ti ne dela problemov verjetno, sicer ne bi šla nastrojno, ne? Zdaj ne več. Kako pa je bilo s tvojim uspehom, Marko, in s tvojim naložbo iz osnovne šole, s tvojim znanjem? Pač iz osnovne šole sem pobral veliko znanja, pač bil sem dober. In zdaj vsa ta leta sem pač nekaj med prav dobrim in dobrim. Pač problemov mi ni delalo glih nekaj velik, matematika mi gre, ker je fizika in pač ker je teh glavnih predmetov v strojništvu. Tako da pač moraš nadgraditi neko znanje tu je, pač drugač pa da boš, ne vem, problemov pa nisem od nekih velikih. Če se malce sfokusirava na znanje, koliko ur dnevno se je potrebno učiti, da lahko rečeš, da sproti delaš? Naprimer, na kakšnih predmetih, če boš že pri uri dosti veliko zastopil, da ne boš rabil sploh doma veliko delati, pa če redno naloge delaš, naprimer matematiko, ne vem, če redno naloge delaš, je komod sproti za sproti dosti. Naprimer, kakšna mehanika, pa to boš mogel pa se kar eno uro ali pa pol ure vsak dan skoraj redno, da si boš vzel sajta, da se boš naučil, da bo znal za sproti. Verjetno pa se ne oparjate z mislijo, kje boste dobila zaposlitev, kaj ti vemo, da je poklic strojništva dobro zaposlil enega najboljših pri nas in prihodnost je zagotovo, lahko rečemo, kar zagarantirana. Ja, načeloma se s to trditvijo dolažim, čeprav se mi zdi, da kot ženska bi vseeno malo težje lahko dobila zaposlitev glede teh stereotipov, pač da ženske nismo toliko sposobne, ampak upam na najboljše.
Tina, s čim se še ukvarjaš poleg tega, da imaš rada strojništvo, da imaš rada te predmete, ki so na strojni srednji šoli, kaj te še v življenju zanima? Ja, poleti v prostem času kolesarim ali pa pečem torte skozi celo leto. Super, torej imaš nekaj ženskega v sebi, ne? Ja, nekaj bilo. Kaj pa Marko, kaj pa tebi zanima? Ja, doma imamo kmetijo, pač čez poletje pomagam doma, pa tudi kolesarimo s Tino skupaj, tako da ja, to je to. Torej ste prijatelji tudi izven šolskih klopi, se razumete, imate kaj žurk takole, sošolci, sošolke? Ja, je nekaj, ne, pač zdaj bo je tudi 18 let, bomo vsi polnoletni v razred, tako da bo letos bo kar pester. Letos bo še zanimivo, ne Tina? Ja, se strinjam. Veliko uspehov tudi vama in seveda sošolcem in sošolkam. Dobro, pritisnite te šolske klopi skozi tretji in četrti letnik in potem kakorkoli se boste odločila. Naj vam bo lepo v življenju in srečno. Hvala. Hvala. Pod okriljem šolskega centra Novo mesto pa deluje tudi srednja gradbena, lezarska in od lanskega leta tudi vzgojiteljska šola Novo mesto in z mano je ravnateljica gospa Damjana Gruden. Gospa Grudnova, povejte mi, za katere pravzaprav poklice izobražujete, kaj vse lahko mladi v nadaljevanju življenja potem počno? Torej, kar pester program imamo, to je obdelovalec lesa, dvoletni program, mizar, triletni program, zidar, triletni program, večar, polagalec, keramičnih blok, triletni program, gradbeni tehnik, štiriletni program, lesarski tehnik, štiriletni program, predšolska vzgoja, štiriletni program in lesarski tehnik, VTI, postaran je to 3+2 program. Se pa pod vašo streho za novo šolsko leto obeta kar nekaj novosti, ne? Ja, smo v obetanju poskusnem izvajanju vajništva za poklic mizar. Naj poudarim, da bomo izobraževali za obe obliki, tako šolsko, to je klasično, kot jo smo izvajali do zdaj. In pa poskus izvajanja vajništva v Sloveniji, poleg naše šole za poklic mizar, še mizar v Slovenjgradcu. In prvi termin informativnih dnevov je za vami, kakšen je pravzaprav vtis, kakšno je bilo zanimanje mladih? Moram povdati, da je za področje lesarstva opažam v lanskem in letošnjem šolskem letu porast. Za področje gradbeništva še vedno stagnira. Predšolska vzgoja je pa, odkar se je preselila v Novo mesto iz Metlike, samo do pol dan, rečemo 80, v lanskem šolskem letu smo imeli tudi prvič omejitev vpisa. Kako bo leto z omejitvijo? To je zdaj težko vprašanje, bomo videli, kako bo še danes popoldan in jutri do pol dan. In potem bo kmalu vse jasno, ne? Predvsem pa z vpisi. Povejte mi, Damjana, če se malce ustavljava pri vzgojiteljski, ne? Koliko zanimanja je med fanti za ta poklic? Ja, kar nekaj v vsakem letniku je stat fane 2, mislim, da je na celi šoli približno 17. Tako da otroko, dve moji otroci v vrstu, po vrstu zelo radi fante. Poklic, bom rekla, je zelo za umetniško naravnane duše, ker rišajo, pojnejo, igrajo na inštrument, zelo primeren. Imate pa tudi kar nekaj deficitarnih poklicev, za katere so letos pravzaprav razpisane štipendije, ne? Ja, v naši paleti poklicev, za katere izobražujemo, so kar tri poklici, ki so, bom rekla, na listi deficitarnih poklicev. To je poklic mizar, triletna šola, poklic zidar in pa poklic pečar, polagalec keramičnih blokov. Poglejva še malce v prihodnost. Kako je pravzaprav zaposljivost od teh poklicev? Ja, recimo danes smo imeli informativno dnevo predstavnike podjetij, ravno za lesarsko branžo. So rekli, da do marca morajo zaposliti 15 oziroma 30 mizarjev. Če bi jih imeli zdaj, bi jih takoj zaposlili. Torej zaposlitev za področja lesarstva je, prav tako za gradbeništvo, ki jih iščejo. Torej ni gradbeništvo tisti poklic, kjer je težko najti svoj prostor in se umestiti nekam?
Nazadnje sem se pogovarjala z nekom iz, bom rekla, iz terena, iz gospodarstva, se nekaj, kje je gradbeništvo, ne? Kaj naj povemo mladini staršem. Je nekdo lepo opisal in je rekel, da je zgodnje jutro. Pomeni, da se dogaja, da je v porastu in če pomem še to, kar smo se prej zunaj z dijaki pogovarjali, zakaj so se odločili za gradbeništvo. Ja, čez 4 leta, čez par let, ko bom jaz, bo luknja v tem prostoru in zdaj treba vlagati. Zanimivo je še morda slišati to, kako je pravzaprav delati s tovrstnimi poklici oziroma s temi dijaki, kajti vsi imajo v sebi neko žilico ustvarjanja, so po svoje umetniške dušice, hkrati pa morda tudi izjemni praktiki. Ja, vse sorte eni razvijajo, kar, bom rekla tako, kar pride v prvi letnik in kaj gre ven, je pri nekaterih izjemen napredek, izjemen napredek. Mogoče tega v gospodarstvu ne čutijo tako, ne vidijo, ampak ko bi videli, kaj mi dobimo v prvi letnik in kaj dijaki naredijo iz sebe, je to zelo, zelo lepa popotnica. Tisti, ki želi, lahko sodeluje na različnih projektih, na tekmovanjih in lahko odnese mnogo. Vaši dijaki so izvrstni na različnih tekmovanjih, ne? Tako je, tako na državnem nivoju kot na mednarodnem. Najpoudarim evropskih tekmovanja, to je tekmovanje v ročni spretnosti za mizarje, že 4. leto zapored so naši dijaki v bistvu v državni reprezentanci, ki se udeležijo potem mednarodnega tekmovanja evropskih. To je zagotovo naložba v znanje, predvsem pa v spodbuda pri dijakih, da se za svoje projekte še toliko bolj zauzamejo in so še bolj delovni, ne? Zagotovo. Tistega, ki uspemo zmotivirati, tistega, ki mu uspemo, rekla, iskrico nekaj zanetiti, potem je zagotovo uspešno. Damjana Gruden, hvala lepa za pogovor. Čim več zadovoljnih dijakov in to takšnih, ki vas bodo na ulicah veseli tudi potem, ko bodo zaključili šolanje pri vas. Hvala lepa. Dragi poslušalci in cenjene poslušalke, še vedno smo na Šolskem centru Novo mesto. Tokrat pa smo obiskali višjo strokovno šolo, ki deluje pod okriljem Šolskega centra. Moj sogovornik je ravnatelj, gospod Matej Forjan. Morda za uvod, gospod Forjan, kateri študiji so pravzaprav možni na višji strokovni šoli v Novem mestu? Torej, lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem Radija KK, tudi iz moje strani. Na višji strokovni šoli izvajamo 7 višješolskih študijskih programov. To je elektronika, informatika, kozmetika, lesarstvo, logistično inženirstvo, strojništvo ter program varstva okolja in komunala. Je kaj novosti na teh programih v novem študijskem letu? Ja, novosti vnašajo predavatelji tako ali tako v vsakem študijskem letu, ker je njihova naloga, da se dejansko stalno izobražujejo. Torej, to predavatelji, ki so zaposleni na šolskem centru in potem te nove vsebine prenašajo predavanja. Višje šolsko izobraževanje je specifično tudi potem, da imamo predavatelje, ki prihajajo neposredno iz gospodarstva ali iz storitvenega sektorja in dejansko ti prenašajo znanje, ki ga zjutraj v firmi uporabljajo v sam študijski proces, tako da so študentje cel čas na tekočem in z aktualnimi vsebinami, ki so pač potrebne za posamezne delovne procese. Zdaj, ravno danes smo izvedeli tudi, da je prenova višješolskega študijskega programa kozmetike, katere postopke smo začeli že pred novim letom, torej daleč pred novim letom, za to prenovo bila sprejeta na strokovnem svetu, tako da z 1. oktobrom 2017 štartamo s prenovljenim programom, višješolskim študijskim programom kozmetike, v katerem smo dodali še več tistih vsebin, katere so delodajalci na tem področju izrazili, da jih kader, katerega potrebujejo, bi naj imel. Povejte mi, koliko je pri vas rednih in koliko izrednih študentov? Višja strokovna šola na Šolskem centru v Novo mesto je največja tovrstna institucija v Sloveniji. In imamo v letošnjem letu vpisanih 905 študentov. Od tega jih je 505 rednih,
približno 280 izrednih in približno 80 je takih, ki so zaključili z vsemi svojimi študijskimi obveznostmi razen za diplomo in se pač ali pišejo diplomo ali se pripravljajo na zagovor diplomo. Kako pa je s pomenom informativnih dnevov, glede na to, da je vaša šola dejansko ves čas dostopna, odprta za vse informacije, hkrati pa imate tudi lično urejeno spletno stran? Zdaj, informativni dan je za nas dejansko samo en kamenček v mozaiku celotne promocije šole. Namreč mi od začetka študijskega leta izvajamo določene promocijske aktivnosti, ki so glede na generacije oziroma glede na dijake, na katere ciljamo, v glavnem fokusirane na splet. Se pravi, ali je to preko oglaševanja preko Google ali preko Facebooka. Res je, organizirali smo svojo spletno stran, tako da lahko kdorkoli, katerekoli informacije potrebuje, tam najde. S srednjimi šolami, s katerih se k nam opisuje največ aktivnih študentov, smo se uspeli dogovoriti, da smo v preteklih treh tednih v vseh zaključnih letnikih predstavili svoje programe, tukaj mislim predvsem v Šolski center Novo mesto in bi se v tej priliki tudi zahvalil vsem kolegom ravnateljem srednjih šol, ki so to omogočili. In pa tudi po drugih šolah, s katerih smo ugotovili, da se k nam opisujejo aktivni študenti, torej pod aktivni mislim tiste, ki potem tudi redno delajo, ne da se pišejo samo zaradi statusa. Tako da smo pokrili tukaj skoraj celotno Dolenjsko regijo, Posavje, Zasavje in pa tudi v Ljubljani smo bili. Kater višji šolski študijski program pa je nekje najbolj zanimiv za to območje? Ja, tradicionalno je najbolj zanimivo strojništvo, ker imamo skupaj na rednem in izrednem študiju v tem trenutku upisanih 270 študentov. Za punce je seveda zanimiv program kozmetike, ki je tudi po številu študentov. Naš drugi najmočnejši, če se tako izrazim, ki imamo upisanih vse skupaj 150 rednih in izrednih študentk, pojate, da so samo študentke, da trenutno nimamo nobenega fanta. No, tudi na vseh ostalih, tudi na vseh ostalih programih je upis dober in predvsem na izrednem študiju smo v lanskem letu, torej v letu 16-17, zabeležili za 50% večji upis kot v preteklem letu. Kakšne pa so prednosti študija pri vas? Zdaj, vsi višješolski programi so dejansko nastali iz potreb delodajalcev. In vsi višješolski programi slonijo ali izhajajo iz poklicnih standardov, torej nekega nabora znanj, zmožnosti, kompetenc, katere so potrebne za to, da se nek delovni proces lahko izvaja in te poklicne standarde zapišejo dejansko ali povedo ali izrazijo delodajalci, kar pomeni, da so višješolski študijski programi dejansko vedno aktualni, zato ker izhajajo iz potreb tistega, ki ljudi zaposluje. Zdaj, največja prednost višješolskega študija od ostalih, mogoče tercijarnih študijev, je v tem, da predstavlja praktično izobraževanje v podjetjih 40% celotnega izobraževalnega programa, da študenti 24 tednov, govorimo o rednih študentih, v vsakem letniku imajo izobraževalni proces na šoli, torej predavanje, vaje, strokovne ekskurzije, 10 tednov so pa na praktičnem izobraževanju pri delodajalcih in potem tam spoznavajo dejansko vse posebnosti in vse zahteve delovnega mesta in dejansko se učijo reševati konkretne in uporabne probleme na samem delovnem mestu. Po drugi strani imajo pa tudi delodajalci možnost spoznati potencijalno bodoči kader in velik del študentov se že zaposli med samim praktičnim izobraževanjem oziroma naveže stike, ki potem pozneje privedejo do zaposlitve. Mogoče tak pomemben podatek je, da smo delali anketo med diplomanti v mesecu januarju in smo ugotovili, da je 95% študentov, katere smo anketirali, zaposlenih in da se jih je od tega kar 85% zaposlilo v do 3 mesece po diplomi. Torej, naša forte, naša prednost je v tem, da proizvajamo res visoko zaposljiv kader, in, ki se je
potem lahko zaradi praktičnih izkušenj med samim študijem zelo hitro in neposredno vključi v sam proces. Drugače, na šoli se konstantno trudimo, da so ta znanja čim bolj kvalitetna, uporabna, zato tudi imamo tako hobotnico podjetij, s katerimi sodelujemo. Samo v letošnjem letu smo na praktičnem izobraževanju sodelovali z 250 podjetij ali pa drugimi delodajalci iz ožje in širše okolice. Poleg tega je specifika višjega strokovnega izobraževanja tudi v tem, da predavatelji niso samo zaposleni na šoli, ampak da prihajajo iz gospodarstva, iz strani delodajalcev in mi imamo tukaj tako zelo optimalno razmerje, da je polovica takih, ki prihajajo iz firm in prenašajo tista aktualna in uporabna znanja iz firm na študente, polovica nas je pa zaposlenih na šolskem centru in prenašamo pa znanja, ki so seveda tudi potrebna, niso pa tako strogo aplikativna v samih podjetjih, kot tista, ki jih prinesejo ljudje iz samih firm. Gospod Furjan, hvala lepa za ta pogovor. Vam, poslušalci in poslušalke, če vas morda zanima študij na Višji strokovni šoli Novo mesto, ki deluje pod okriljem Šolskega centra Novo mesto, imate priložnost, da se danes ob 16. uri oglasite na informativnem dnevu. Prav tako pa bo informativni dan tudi jutri ob 9. zjutraj. Hvala lepa še enkrat, veliko uspeha pri uspehih vaših študentov oziroma diplomantov in seveda srečno v prihodnje. Najlepša hvala za razgovor in lepe želje ter lepo zdrav vsem poslušalkam in poslušalcem. V sklopu Šolskega centra Novo mesto se na informativnih dnevih danes predstavlja tudi enota za izobraževanje odraslih, ki v Novem mestu kot enota deluje od leta oziroma od šolskega leta 2002-2003. To meni je ravnatelj, profesor Zlatko Zepan, lepo pozdravljen in dobrodošli. Profesor Zepan, kaj je pravzaprav osnovno poslanstvo enote za izobraževanje odraslih? Osnovno poslanstvo naše enote je pravzaprav, da ponudimo odraslim udeležencem vso široko paleto izobraževalnih programov, ki jih izvajamo na Šolskem centru za mladino, poleg tega pa še razna usposabljanja, povezave z lokalnimi podjetji in pa nacionalne poklicne kvalifikacije. Teh programov je verjetno kar precej. Ja, teh programov je veliko, mi samo formalnih programov izvajamo nekje 18 v 24 podjetjih, tako da letno gre skozi vse naše programe izobraževanja, medtem nekako od 800 pa tja do 1000 udeležencev. Koliko, oziroma kakšno pa je zanimanje med odraslimi za izobraževanje, za prekvalifikacije in vse potrebno? Zanimanje med odraslimi je nekako približno enako vsako leto, s tem, da se pa spreminjajo, rekel, same smeri izobraževanja, v katerih se vključujejo, in pa da je v zadnjem času veliko več prekvalifikacij iz pete stopnje, iz enih programov na druge, glede na to, kako so seveda zaposlili. Največ v sedanjem času imamo prekvalifikacije na področju predšolske vzgoje, potem farmacije, kemije, skratka programi, ki so zaposlili v okolju. Povejte mi, kako se, po čem se pravzaprav razlikujejo bistvene lastnosti vsega tega na Dolenjskem v primerjavi z ostalimi območji Slovenije? Na Dolenjskem se pozna, da smo gospodarstvo močnejši, da se tukaj gospodarstvo močno razvija, zato je tudi interes za izobraževanje vedno kar velik. Drugače pa je prednost izobraževanja odraslih predvsem v tem, da smo bolj fleksibilni kot redni program, da se lahko hitreje odzivamo na potrebe gospodarstva in da v sodelovanju z podjetji in tudi z sodelovanjem njihovih strokovnjakov lahko nekatere stvari izvedemo tako, kot si jih sami najbolj želijo. Katere pa so največje težave pri izobraževanju odraslih? Največje težave so pravzaprav samo plačništvo, oziroma programi kar stanejo, pri nas še vedno nekako je tendenca, da bi imeli čim več predavanj. Nekako ljudje ugotavljajo, da jim je to lažje, kot pa da sami doma študirajo. Je pa to seveda precej drago, odkar, moram reči, odkar je manj podpore od strani zavodov za zaposlovanje, pa tudi pri podjetjih se je malo zmanjšalo podpora finančna, je pravzaprav
večina tega izobraževanja samo plačniška. To pa je kar precejšen izdatek, kot 1400 evrov na leto, je kar precej. Verjetno pa so pri vas izjemno zanimive prekvalifikacije. Tako je, zanimive so torej prekvalifikacije, ker trajajo manj časa in pa nove oblike, ne, kot so recimo poklicni tečaji na področju večovsko zgoje za obiskan, zdaj uvajamo poklicni tečaji tehnik računalništva, istočasno pa bomo v jeseni naprej organizirali tudi maturitetni tečaj, tako da bomo tudi na tem področju ponudili še tisto, kar je nam manjkalo. Kaj vi, profesor Zipan, ugotavljate na področju izobrazbe, izobraževanja, osvajanja znanj med tistimi, ki so pravzaprav, ki pridejo k vam na enoto za izobraževanje odraslih? Torej, mi še vedno vidimo, da danes pri izobraževanju pravzaprav se začenja pojavljati en velik problem. Imamo veliko izobraženih ljudi, je pa res, da nam manjka z tega splošnega znanja, da nam manjka nekih mehkih veščin in na tem področju poskušamo zdaj tudi graditi, ker vidimo, da je to tisto, kar pravzaprav pogrešajo podjetja, ko iščejo nove sodelavce. Pa je to predvsem značilno za mlajšo generacijo ali tudi za srednjo in starejšo? No, najbolj seveda ugotavljamo te razlike pri mlajši, se pa tudi v srednji generaciji pojavljajo potrebe in želje potem, da se posodobijo znanja oziroma da se poglobijo ta znanje iz teh mehkih veščin in tega da ni več. Glede na to, da ste že dolga leta na področju izobraževanja, kaj pravite, kje so rešitve? Rešitve so verjetno v tem, da bomo znali prisluhniti še bolj kot do zdaj potreben gospodarstva, ker menimo, da je pravzaprav ravno to tista ves, ki daje pozitivne rezultate, ker znanje samo po sebi, ukolikor se ne moramo zaposliti, nam pač ne pomeni toliko kot obratno. Ne? In tudi za družbo je še nekako zelo koristno. Povejte mi še, vsi tisti, ki jih morda zanima izobraževanje, kje lahko dobijo dodatne informacije? Torej, mi smo danes in jutri na informativnih dnevih, kot vsi ostali, vendar za izobraževanje odraslih informativni dnevi traje pravzaprav vsakodnevno in veseli bomo, če nas bodo si vključite na enoto za izobraževanje odraslih ali pa nas obiščite, vsak dan smo tukaj do petih, tako da dobite vse potrebne informacije in se lahko pogovorite z nami sodelavci. Profesor Zlatko Zepan, hvala lepa za to predstavitev enote za izobraževanje odraslih, ki deluje v sklopu Šolskega centra Novo mesto in veliko uspeha pri vašem delu. Hvala lepa, hvala tudi vam. Dragi poslušalci in cenjene poslušalke, danes že ves dan domujemo, lahko rečemo, na Šolskem centru Novo mesto, kjer je pravzaprav končana prva tretjina informativnih dnevov. Namreč drugi termin se začenja ob 15. danes, še eden pa bo na voljo jutri, ki se bo začel ob 9. Tule ob meni je direktor Šolskega centra Novo mesto, gospod Štefan David, s katerim sva tudi začela tole naše današnje oglašanje. Inženir Štefan David, povejte mi, kakšne so ugotovitve današnje prve tretjine, če se izraziva malce športno? Ugotavljamo, da smo ta informativni dan izpeljali tako, kot smo ga načrtovali. Ni bilo kakršnikoli problemov, od prihodov, odhodov, od predstavitve programov in ogledov šole, vse je potekalo po načrtu. Ugotavljamo, da je obisk približno enak kot lansko leto. Seveda na področju tehnike so, vidimo po rezultati, da se je več zanimalo za področje strojnega tehnika, tehnične gimnazije, elektronike, računalništva, tudi kemija, farmacija, predšolska vzgoja. To so tisti, kateri so mislili, da je to, ker pa poklicni del in ostali del pa v povprečju lanskega leta, žal gradbeništvo pa še vedno v recesiji. Kaj če se bo izkazalo, da bo zanimanje, da bo vpis bistveno večji od zmožnosti, kaj boste storili? Do sedaj je znano, da smo na področju rekotehnike
Vedno se z ministrstvom dogovorili, da ni prišlo do kakršnikoli omejitev, zaradi tega, ker naše gospodarstvo potrebuje tovrstne kadre. Kvečemu bi se lahko to zgodilo na področju predšolske vzgoje, kjer je, če je bil interes bistveno večji, kot je pač razpisana sta dva oddelka. Drugi pa mislim, da ne bo omejitev. Kakšen občutek ste imeli, ko ste se sprehodili med temi skupinicami mladih različnih interesov? Ja, prav gotovo dober občutek danes je bilo ob teh naših odločih dijaki veliko njihovih staršev, ki so skupaj videli, kje se bodo šola, če se bodo opisali na našo šolo. Pripričan sem, da bodo doma družinske krogo našli pravo rešitev za bodočo poklicno pot njihovega otroka. No, naj vam povem, ne vem, če ste poslušali vse odgovore vaših sedanjih dijakov in tudi nekaterih bivših dijakov, ki smo jih povabili k mikrofonu. Prav vsi pravijo, da je bila posebna, da je posebna izkušnja biti del šolskega centra. Govorijo o tem, da so profesori tisti, ki so jim vedno pripravljeni priskočiti na pomoč in seveda, ki se znajo tudi sprostiti v njihovi družbi. Tudi to je pohvala, da mladi pravzaprav uživajo v družbi tistih, ki jim predajajo svoje znanje. Ja, prav gotovo. Mislim, da je ta odnos in gojenje tega odnosa med učiteljem in dijakom in vsemi drugimi zaposleni in tudi v širšem okolju izrednega pomena za dobro počutje na šoli, s tem tudi se pride do boljših rezultatov in da lepše spomine ostane. Hvala lepa za danes, hvala lepa za letošnje informativne dneve in za to, da smo lahko gostovali pod streho šolskega centra Novo mesto. Vam, dragi poslušalci, cenjene poslušalke, pa hvala za pozornost. Upam, da smo vam postregli z dovolj informacijami. Če imate morda še kakšno vprašanje, se lahko tako danes ob 15. kot seveda tudi jutri ob 9. uri zjutraj oglasite na šolskem centru, kjer bosta še dva termina za srednješolske in poklicne programe ter za program tehniške gimnazije. Danes ob 16. uri pa še informativni dan za višješolski program, ki poteka to, torej za višješolski študij, ki poteka pod okriljem šolskega centra Novo mesto. Še enkrat hvala vsem za pozornost in preživite prijeten konec tedna. Če pa ste starši, ki imate devetošolce, upam, da jim boste lahko v pomoč, predvsem pa, da boste z danimi informacijami lahko otroka pravilno usmerili v nadaljnje izobraževanje. Srečno!